kdo so največji slovenski zvezdniki med tistimi, ki igrajo igrice, gejmeri. Včasih je bilo igranje igric na internetu res za otroke, zdaj to počne tudi vedno več odraslih. Priljubljene so tako imenovane streljačine, pa tudi druge igrice, imamo pa tudi nekoč uspešnega voznika relija, ki zdaj raje vozi na spletu. Nekateri imajo opremo za več 10 000 evrov. Punce so še vedno žrtve seksizma, jih pa je zdaj med igralci že polovica. Najboljši na svetu služijo milijone. Adi Omerovič. Kaj, zdaj če novega ne ubijem, kamera je kriva, kam je snema. To je njegov oltar, kjer se poveže številnimi sledilci, skupnostjo, ki pravi Troll Gang. Kje si Novaki, brat moj? Kje si Savinčan? Kje si Timbelej? Kje si Aiči? Troll Gang! Pero Martič je eden od najpopularnejših slovenskih gejmerjev. Live publika, navijači v areni, v Troll Gang sobi, v najbolj znani sobi ever. 3 kili, baby, baby! Kaj je bilo? A vi vidite to, bre? A vidiš, kaj se dogaja? A ti, a vidiš, da... A 3 kili? Pero Martič, a.k.a. fenomen v igrcah. Prikaže nam, kako uživo igra PUBG, tekmovalno streljačino, ki ima več kot 70 milijonov registriranih uporabnikov. Streljačina je izraz za računalniško igro, v kateri strelnim orožjem uničiš nasprotnika. V eni od aren 100 naključnih igralcev iz različnih koncev sveta poskuša preživeti bitko na izpadanje. Hudo, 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 hudo. To bomo zmagali, veš? Idemo! Zmagal, baby! Let down, winner, winner, chicken dinner! Top 500 PUBG, baby! Easy! 9 kilov! Včeraj sem šel spet o 5 zjutraj. Mislim, danes. Igral sem igrice. Igram igrice, kar to mi je v duši, to pač to rad delam. Zaradi tega tudi, ko sem imel šihte, delal sem vse v lajfu, prijem iz šihta, igram igrice. To mi je pač, to je rutina vsakega gamerja. Tako da on, ki ne igra igrice, ne bo razumel, bo rekel, lega tega, a ne, kjer čudak. Kako je to, ko enkrat se usedeš za komp in ti tako mine 5 ur. Tako, ker pogledaš na ura je 3 zjutraj, ono, what the... Majhno in zanemarjeno klet v domači hiši je preuredil v moderno gamersko sobo. V opremo je vložil več 1000 evrov, ker je želel najboljše igričarsko doživetje. Jaz snimam od nedelje do četrtka, petek, soboto imam frej. Po 3 ure na dan. Ampak jaz, po 3 urah, jaz sem cel mokr. Cel. Cel sem mokr, jaz sem izčrpan čist. A veš, folk mislim, se igra sem igrac, ampak ni to to. Včasih je bilo otroče, če si se javno hvalil, da igraš igre. Zdaj si čuden, če jih ne igraš. Mini gamer Žiga Lah, njegov pseudonim v igrah je Skorpel Z. Ja, zdaj sem umrl. Ne. Skor vedno mi paše igrat. In tako odmislim, no, kaj je v ta pravem smetu, kaj se dogaja, tako da. To je glavna stvar pri meni. Je kar dost načina, da sem dolg po koncu. Pred 8 leti je igral košarko v mladinski olimpijski reprezentanci in osvojil srebrno kolajno. Vendar se je kljub uspehom vseeno raje posvetil igranju igr kot košarki. Vse prihranke je namenil za računalniško sobo. Od 15 do 20 tisoč je tukaj noter, a 15 tisoč je v premi, pa še ne 5-6 tisoč, da se je vse zgradilo, tako da je zelo veliko vloženega denarja. Mislim, dostkrat je v igrah tako, da se zgubiš v času. Tudi če si zelo zaspan, pa če enkrat te noter igra potegne, boš kar noter bil še par ur, pa sploh se ne boš v bistvu tako zavedan. Začelo se je kot hobi, danes pa je igranje igr njegova služba. Morda celo zasvojenost prizna. Nikoli ni kadil ali pil alkohola, ne zanimajo ga avtomobili in motori. Dnevno več ur streama. To pomeni, da uživo prenaša posnetek, kako igra igro na turnirju. V večini primerih, sploh v Fortniteu, če nekdo hoče malo bolj resno igrati, turnir traja 3 urce do 3 urce pa pol. Pa tudi mogoče je fajn, da starši vejo mogoče, če ima otrok kakšen potencial v tem, ker so tudi pač velike, dobre karijere glede tega, no, v videoigrah, tako da. Če nekdo ima potencial, malo zelo lep življenje.
Študent Jure Tršan, ki je v gamerskem svetu znan kot Tršan Blond, si z igranjem igric plačuje najemnino. Nekoč so študenti opravljali priložnostna dela, v gostinstvu, trgovini in podobno. Zdaj pa lahko doma igrajo igre in zaslužijo pa več 100 evrov mesečno. Nisem tok hardkor, mogoče sem dvakrat, trikrat v življenju igral do 5 zjutraj, ampak načeloma pa mislim, da če imaš nek zdrav odnos do igr, ne bi smel biti noben problem, niti zdravstven, niti kakršenkoli drug. Nič ti ne šepa zaradi igr, spet, če imaš zdrav odnos do tega. Izpostavi, da je mnogo sledilcev dobil v času karantene. Spremljajo ga tudi 10 let stari otroci. Taki, ki so 80 stari, sploh ne bi smel gledati, ne? Noben ga, ne sam mene, mene pa sploh ne. Pač starši bi mogel povedati, kaj na otrok gleda, kaj ne, ker še zmer mi, ko to objavljamo, mi dejansko, ko zmer govorijo o odgovornosti, dejansko ni nobene odgovornosti za res, a ne? Ker pač samo objavljamo na internet, ki ni obvezen za nobenega. A ne? Jaz, na primer, nimam neprimerne vsebine, ampak vem, da jo kdo ima in da ima pač ful težave pa zaradi tega. Igranje igr je eskapizem. Včasih je bilo to tudi branje knjig, gledanje filmov in serij. Sem za mlajše generacije je to igranje igr. Včasih je bila to bolj domena fantov, danes spol ne igra več nobene vloge. To je tudi mene presenetel, ampak ja, dejansko je ta, če pogledamo celotno populacijo, jaz mislim, da se deli skor 50-50 zdaj. Včasih, takrat, ko sem jaz začel, bi rekel, pač fantje so igrali, punce pa ne. Zdaj bi pa rekel, da je to polpolno. Vse te streljačine, ki jih igrajo fantje, igrajo tudi punce in dosegajo še boljše rezultate, trdi gamerka Živa Bardorfer. Game sem začela že, čist mehna me je sestra spravila v to, potem pa nekako ona nehala, pa sem jaz ful naprej zagrabila to. Še zmer je to druženje s prijatelji, ne, da se malo zabavamo, tako da se malo podružili, sploh zdaj med korono, ne, da smo se malo podružili tudi med korono, med igrcami. Ustanovila je gamersko organizacijo Sneaky Foxes. Opiše jo kot nekakšen športni klub, ki tekmuje na državnih in mednarodnih tekmovanjih. Imamo odprto, da lahko vsak pristopi k nam. Potem imamo pa posamezne team menedžerje, pa kapetane od različnih ekip, potem sprobamo kot igralca in se potem ekipe tudi same odločijo, če želijo imeti tega igralca v svoji ekipi. To je lahko v bistvu tudi poklic že danes, da temu tudi je že denar danes, ne. Pravi, da je zelo žalostno, ker je v gamingu, ki velja za odprto novodobno platformo druženja in zabave, še vedno prisotnega veliko seksizma. Vsaj 50% mojih igr bom dobila ljudi, ki mi bojo govorili, ne grem nazaj v kuhno, ne jim naredim sendvič, ali pa še kakšne bolj take, ki jih ne bi ponovila tukaj. Probamo se proti temu zdaj nekako boriti, probamo to ozaveščati o temu, tudi že mlajše fante, ki začnejo igrce igrati, da se naučijo, da pač tudi ženske smo tukaj in to ni nič v bistvu posebenega več danes. Ne? Novinar Domen Savič že leta spremlja razvoj igričarske industrije. V zadnjih 10 letih se je s pojavom pametnih telefonov zgodil neverjeten tehnološki razvoj. V razvitem svetu skoraj ni mogoče najti otroka, ki ne bi vedel, kaj so igrice. Tukaj, kdo je igralec računalniških iger, jaz mislim, da tukaj ne moramo več slediti nekim starim stereotipom, da so to neki fantje, ki ne sedijo v temi in klikajo po zaslonih in se ne družijo. V bistvu lahko vsak v tem svetu najde eno igro ali pa en žanr, ki mu je pač všeč oziroma ki ga zanima. Ne? Igre se danes ne igrajo več le za sprostitev, ampak v njih posamezniki profesionalno tekmujejo. Gre za dva čist različna načina igranja. Je pa to še en pokazatelj, da se tudi to področje, se pravi tekmovalno igranje računalniških iger, razvija oziroma da se tudi tukaj odpirajo nove možnosti za širšo vključenost nekih e-športnikov iz celega sveta. E-šport, tekmovalno igričarstvo, je krovni izraz, ki se uporablja za opis tekmovanja v videoigrah med poklicnimi igralci. Gašper Bakač je predsednik e-športne zveze Slovenije. Izpostavi, da igra igre več kot 75% populacije. Starostni razpon na profesionalnih tekmovanjih je zato precej velik. Najmlajši tekmovalec lani na državnem prvenstvu je bil star 10 let, najstarejši pa 55. Povprečje je pa še vedno tam okrog 20, 21, 22. Profesionalni e-športniki igranje igric vzamejo zelo resno. To ni več sprostitev, ampak obvezen trening in način življenja.
Se pravi, rabi se pravilno prehranjevati, rabi tudi dobro fizično pripravo, psihično pripravo. Ne. Seveda pač en del seveda se stoji tudi iz igranja videoigre, ampak to ne pomeni zdaj, da igra, ne vem, 12-16 ur na dan, ampak igra 5-6 ur na dan in kombinira z ostalimi aktivnostmi. Ne. Na turnirjih se igrajo streljačine, fantazijske igre in tudi športne. Vse od nogometa do relija. Rok Turk je uveljavljen reli voznik. V času pandemije so bila številna tekmovanja odpovedana. Dogajalo pa se je online. Zato se je preizkusil v virtualnem dirkanju in kmalu postal profesionalni e-športnik. Nikoli jaz prej nisem, bom rekel, imel računalnik oziroma nisem uporabljal za igrice in to, tako da jaz, bom rekel, s tem svetom sem bil do pred 2 let popolni začetnik. Zelo velik več rizika si upaš tukaj dati, kot v realnem svetu. V bistvu, največja razlika, jaz po domače rečem, med tema dvemoma, med simulatorjem pa med pravim dirkanjem, jaz sem po domače bojno bom imel jajca, pa se bom kar spustil, pa če razbijem, bom šel nazaj na štart. Tako da iz tega naslova, bom rekel, je to lahko tudi za samo psiho kar dober trening. Mini, da je precej lažje premagati pravega reli voznika kot profesionalnega gejmerja. Tekmovalci, ki tukaj peljajo, so izredno hitri. Kaj gledaš, ko odpelješ čase, sploh če jih worldwide preverjaš, iz vsem, ki so noter vključeni, pa se fanti res peljajo. In tudi, kaj gledaš kakšne posnetke na YouTube, res so hitri. Igranje igric bo verjetno poklic prihodnosti. Zaslužki v branži so iz leta v leto višji. Vrhunski mladi profesionalni igričarji, ki so komaj postali polnoletni, pa že zdaj letno služijo več milijonov evrov.